Drugega tekmovanja so se udeležili dijaki in študentje 10 šol, ki izobražujejo v programih kmetijstva, živilstva, gostinstva, turizma, gozdarstva, naravovarstva in biotehnologije. Te šole smo se lani odločile, da organiziramo tekmovanje, katerega ključni cilj je promocija poklicev in pa predstavitev znanja in pa še posebej poudarek na spretnostih naših dijakov in študentov. 69 tekmovalcev se je pomerilo v 5 kategorijah. Kuhanju, v pripravi jedi, tamle od zgore. Druga kategorija poteka v slaščičarni in gre za pripravo živilskih izdelkov. Tretja kategorija poteka tukaj, gre za vizualno umetnost, priprava pogrinkov s poudarkom na estetiki pogrinka. Zunaj smo videli animacijo, 5. kategorija pa je letošnja novost, tekmovanje v znanju. Tokrat je bila rdeča nit met na podeželju in v mestu, zato je bila vsa vsebina povezana z njim. Danes pripravljam sladico medeno pravljico, ki je sestavljena iz pomarančne tortice, beljakovim snegom s pomarančo in medom. Potem poleg je medeni vafelj z glaziranimi jagodami in čokoladno glazura. Andraž Oberstar pa je med drugim pripravljal svinsko ribico z grahovim pirejem z meto, pri čemer je dodal med. Zato, ker je med ena taka naša slovenska zadevšna pač jed, ki jo pač imamo že tradicije naše starejše in se mi zdi prav, da jo tudi obujemo in jo peljemo v prehrano. Najboljše tekmovalce so tudi nagradili.